Častni pol, zdrav! Spoštovani pripadniki manevrske strukture narodne zaščite pokrajine Ljubljana mesto, veterani Ljubljanske teritorijalne obrambe, učenci osnovne šole Vič iz Ljubljane, pomočnica ravnateljice gospa Zdenka Posta, člani policijskega orkestra slovenske policije, dragi prijatelji, vsem skupaj prisrčen pozdrav na današnji naši zadnji slovesnosti od včeraj. Opravičil bi predsednika območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo, dr. Igorja Potočnika, ki se nam bo čist na koncu, kot slišem, pridružil. Namreč včeraj in danes je bil odsoten v tujini s predsednikom republike. Zbrani na današnji slovesnosti želimo izraziti posebno zahvalo družini Antona Kebra, ki je v prelomnem in usodnem času za slovenski narod leta 1990 zmogla pogum in odločenost, da s svojim domoljubnim ravnanjem na svojem domu organizira tajno skladišče in shrani oborožitev ter ostala vojaška sredstva teritorijalne obrambe ljubljanske pokrajine. Tu na tem mestu, le strelaj daleč od takratne vojašnice Jugoslovanske armade v polju bratstva in enotnosti, je bilo tajno skladišče orožja v letu 1990. Prav zato je pomembno, da se odložimo na primeren način družini Antona Kebra, ki je v prelomnem času leta 1990 izkazala narodno zavednost in pogum. Območno združenje veteranov vojne za Slovenijo mesta Ljubljane nadaljuje tradicijo in skrbno neguje spoštljiv spomin na prehojeno vojno pot pripadnikov manevrske strukture narodne zaščite v pokrajini Ljubljana mesto in teritorijalne obrambe ljubljanske pokrajine. Skozi vsa zgodovinska obdobja, še posebej v 20. stoletju, je naša Ljubljana bila mesto junakov in herojev. V projektu manevrske strukture narodne zaščite v pokrajini Ljubljana mesto je bilo 52 podobnih družin, ki so razumele brez nekih velikih besed in prepričevanja, da gre za usodo naroda in naše skupne domovine na drage Slovenije. Zato je prav, da se danes na tej slovenskosti odolžimo družini Antona Kebra in odkrijemo skromno spominsko obeležje, ki bo zanamce spominjala in opominjala, da so bili njihovi predhodniki in njihovi predniki, častni, pošteni, posamezniki, kot pa je družina Antona Kebra, pa tudi junaki svojega časa. Dragi prijatelji, soborci, z nami je pevski zbor osnovne šole Vič pod vodstvom profesorice Tadeje Železnik. Ko bi ljudje ljubili se kot bratje in sestri, ljubezen bi združila vse, podrla vse meje. In človek bil bi bratu brat, po srcu vsakemu enak. Ko bi ljudje ljubili se, kot bratje in sestri. Ko bi ljudje kot bratje in sestri, ljubezen bi združila vse, podrla vse meje. V ti
ko bi ljudje ljubili se kot bratje in sestre. Ko bi ljudje ljubili se kot bratje in sestre. Ljubezen bi združila vse, podrla vse meje. Stopil bi se za tisti let, družina ena bil bi svet. Ko bi ljudje ljubili se, kot bratje in sestre. Nosilec najvišjega vojaškega odlikovanja, častnega vojnega znaka v letu 1991 v vojni za samostojno Slovenijo. Hvala, Mišo, izvoli. Hvala. Žal, že v kolarje rabim, včasih jih nisem. Ne? Dragi soborci, predstavniki veteranskih organizacij, predstavniki slovenske vojske, topo, zelo toplo pozdravljeni dijaki osnovne šole Vič in seveda orkestru vojaške policije. Danes smo se zbrali pred hišo družine Keber in posebno čast mi je, da na tej lokaciji izrazim nekaj misli o herojski odločitvi posameznikov Antona in Darkota, kateri so izpostavili sebe in seveda svoje najdražje. Leta 90 smo se s pripadniki manevrske strukture narodne zaščite in pomoč soočili z dejstvom, da je potrebno oborožitev strelivo odtujeno neposredno izhodišče LA, kar se da hitro shraniti in to seveda varno. Hitro smo bili na občinskem štabu Bežigrad soočeni z dejstvom, da eno, dva ali tri tajna središča ne bo se zavestovala, glede na količino orožja in streliva. Več razlogov je, da si bi med predlaganimi lokacijami tudi ti, Anton. Bližina MOV zbirališč, bližina štaba in seveda neposredna bližina ter zajetne trdnave bivše LA, neposredno tudi v bližini. Seveda pa je prevladalo dejstvo, da sem osebno poznal tebe in tvojega sodelavca Darka Kazeviča. Odločitev je bila lahka, ni pa bilo lahko priti pred tebe in te nagovoriti za takšno dejanje. Z Dušanom Levičnikom,
mojim zvestim spremljevalcem, predvojno, medvojno, povojni, sva se odločila, da morava ukrepati zelo hitro. Po prihodu k vama sva kmalo prišla na situacijo v državi, seveda, da prebijeva za drego. Z namenom še zadnjič potipati tvoja in tako tova stališča. A na najno začudenje smo za drego prebili v trenutku in že iskali natančno lokacijo znotraj tega objekta. Kaj hitro smo se dogovorili vse podrobnosti, s Duškotom sva bila seveda zelo pomirjena, saj sta skupaj z Darkotom delala, garala cele dneve in seveda ne hote tudi v najno zadovoljstvo zelo dobro zavarovala pri tajno skladišče. Če po nekaj dneh sta skladiščila prvo večjo pošiljko skladiva, za naju z ljučnikom je bila akcija že rutinska, a predstavljam si oba prijatelja, sta se nedvomno zavedala, da se sodelujete v zelo, zelo resni zadevi in še kako tvegani zadevi. Z dejanjem je Anton Keber in Darko Zebič ogrozil sebe in svoje najdraže. Nedvomno je, da nas je dejanje povezalo za vse večne čase. Še kako topo je spomin Anton na tvojo mamo, katera je v poznih nočnih urah skuhala kavico, katero smo še kako prebovali. Na koncu spoštovanja Anton ti želim povedati, da so pripadniki te prvi agresije z navdušenjem in začudenjem zadolževali orožje in strelivo skladiščeno tudi pri tebi doma. Divajno dejanje Anton in Darko je še tako bo prineslo hitremu zaključku agresije na Slovenijo. V odločilnih trenutkih sta bila seveda pripravljena prevzeti visoko tveganje in zato pogumno odločitev se zaslužita ponovno najvišje spoštovanje. S odkritjem spominskega obeležja na tvoji hiši Anton imam upanje, da bodo dogodki 90-91 še naprej živeli, še posebno ko vidim te prikupne otročičke osnovne šole Lič, kateri so nas danes navduševali. Ne nazadnje smo to počeli prav zaradi njih. Tako Keber Anton in Darko Zebič sta imetnika znakov manevrske strukture narodne zaščite. Poštovani Anton, v mojem in Levičnikovem imenu ti iskreno čestitam, tebi in tvoji družini želim vse najlepše v prihodnjem letu, kako tudi seveda Darko Zebič. Hvala lepa. Hvala. Večkrat ste slišali, pa je prav, da na tem mestu poudarjam, kako ste slišali, moja rodna domovina. Šesto leto, dejansko pripravljamo skupaj z osnovno šolo Vič, literarni natečaj in letos je 450 osnovnih šol v Sloveniji in 17 v zamejstvu v Italiji na Koroškem in v Porabju skupaj z osnovno šolo Vič in našim
območnim združenjem veteranov vojne za Slovenijo. Nam je v veliko veselje in posebno čast, da lahko naš pevski zbor s petjem obogati slovesnost ob odkritju spominskega obeležja. V tem današnjem času, času miru, si le težko predstavljamo, kako pomembna so morala biti tajna skladišča orožja. Prav ta tajna skladišča pa so pripomogla, da danes živimo v samostojni Sloveniji že 22. Mladi tega se danes ne zavedajo. Zato je pomembno, da jim mi, ki se tega spomnimo, ki smo to preživeli, da jih s tem seznanimo in jih potem poučimo. V ta namen se bomo na osnovni šoli Vič še naprej trudili, da bo ta projekt literarnega natečaja, ki ga že 6. leto organiziramo skupaj z Območnim združenjem veteranov vojne za Slovenijo, mesta Ljubljane, z naslovo Moja rodna domovina. Sledi slovesno dejanje odkritja spominskega obeležja v znak zahvale in večen spomin na narodno zavedno družino Antona Kebra. Zato prosim gospoda Antona Kebra, Mišeta Debelaka in Luko Levičnika, da na lep slovesen način odkrijajo spominsko ploščo.
Vaj!